Močno etnološko izročilo polhanja na Gorjancih so predstavili z razstavo in prikazom življenja polha, izborom najlepše polšice in prebiranjem Trdinovih zgodb. Se veste, Valvazor, Hudič, Polhe pase, Gorjanci so skrivnostni, tako in drugač. Jaz verjamem, da bo tudi nocoj prenekatera utrujena gospa zaužila tisti tretji kozarec negospodične in se počutila kot na poročno noč. In jaz upam, da bo pravzaprav ta prireditev postala tradicionalna, ne, kjer se bodo mladi ljudje seznanjali s tem, da so še druge stvari kot računalnik in podobno, da je narava in da v naravi je veliko tega, kar se ne pozna v današnjem civiliziranem svetu, je pa zanimivo. Polh je nekoč predstavljal izredno pomemben del življenja v teh koncih. Daleč nazaj, ko je pravzaprav poharija predstavljala v Sloveniji preživetje, namreč v tistih časih so z mesom polhov se prehranjevali, pa tudi polhova masa je bila tista, ki je velikokrat koristila kot domačo zdravilo. Letos, kot veste, nalovimo polhov, ker je obrod bukve zelo slab in polhi se takrat v tistem letu ne razmnožujejo, letos so poleti celo spali, tako da smo se skupaj z Zavodom za varstvo narave odločili, da pač ne bomo izvedli letos lova na polhe. Ne? Sicer pa se na lovišču na Gorjancih najde vso divjad, največ pa srnjadi, jelenjadi in medvedov. V porastu pa je tudi število zajcev.